Kakav je vaš komentar na povišanje pokojninski zapravo naša? Jedan pak, ja smo lekture eno izjavo dr. Janeza Šušteriča iz Univerze na Primorskem, kjer pravi, da ne, da že pomenjeni izračuni kažejo, da se na agregatni ravni finančni učinki više odmerne stopnje približno uravnotežijo z učinki daljše delovne dobe in daljše dobe za izračun osnove. Enako še, to jaz bom tako rekla, ne, se vsi vemo, ne, če boš gledal, tu se pač izračun delovne dobe je večji. Zdaj, jaz sem prej povedal, jaz sem ekonomist po izobrazbi. Jaz se številk zelo ne rada za ta dolg naprej potikam, ker sem trdno prepričana, da ti vaši izračuni ne bodo držali. Sem trdno prepričana, ker prvič ne vemo, kako bomo imeli inflacijo. Inflacija je lahko čez 5 let, ne vem kako. Jaz sem trdno prepričana, da ti vaši izračuni ne bodo držali. Ker, a vete, ker delati izračune za 20 let naprej, ne bojo državno. Bi še še pa mogoče nekaj vrnala tudi, kar se tiče, mene predvsem moti tudi tole, no, ponovim se bojo do prispevki, ne, v višini 24,35, plačevali tudi od česa. Jaz bom izpostavila samo eno, odpravnina od upokojitvi. E, kaj ti bojo pa pati prispevki za upokojnino šli tukaj nadar, če greš ti že v pokoj? V kako odmero gre? Ne gre, ne? Mislim, a vete, to so taki, bom rekla, zgrešene stvari, no, a vete, in solidarnostna pomoč, lepo vas prosim, no. Ampak do neke mere, ne? Ja, lejte, solidarnostna pomoč, mislim, to se mi pa res, ko sem to prebrala, tudi kar nisem mogla verjeti, no. Nič me ne moti, rečemo, ok, zneska bonitete se plačuje, ok, to se neka bonitete imaš, se strinjam. Regresa za letni bomo plačevali. Lejte, a vete, ne vem, no, meni se zdi, zneska jubilejnih nagrad, ok, dobro je, že tako jubilejne nagrade, koliko jih bomo obdržali za zakonom o delovnih razmerih, tako ne vem, to bomo še tako imeli, mislim, zakonom. Lejte, to so take stvari, ampak solidarnost, no, to me res tako zbodi v oči. Tisko je to pisal, ma, ne? Ne bom kaj grdega rekla, ampak res je, to me je pa res vodi v oči solidarnostna pomoč. Da se bomo tega, pa pa noter odpravnine upokojitve. Ja, to ne bo šlo ga nobeno odmeno, ne. To je čisto, to je njimo darimo. To moje... Ja, izvod. Ja, ljudje, v bistvu tako sem povedal, ne. Jasno, da skladujemo vsi plačilo prispevko od vseh oblik dela, ne. Ja. Vseh plačili za kakšno koli delo, ne. Sam solidarnost na pomoči v delu, ne? Ja, gledajte, glede solidarnosti pomoči, pa je potrebno pojasniti, da se v bistvu tukaj zakonodaje, ki se pokrite z področja zakona o dohodnini in našega zakona usklajujemo, ne? Ja. Po dohodnino plačajo, v bistvu tukaj ne bo pomote, tukaj gre, ne, v bistvu, da se ne plačuje vseh od kakršnega koli oblika te solidarnosti pomoči. V bistvu gre za ten znesek, ki je nad znesko. Zdaj ne bom v bistvu tukaj dal cifre ven, ker je točno to zna, ne, ampak nad nekim zneskom pa dejansko res napisano, da se bodo plačevali tudi v prispevnici, ne. Ampak tukaj treba povedati, da po dohodnino oziroma davek, se pravi dohodnino, plus prispevki, ki se morajo plačati. Tukaj smo morali gledati konsistentno zakonodajo, kjer se ta korek, kjer se uskladi tako, a v bistvu področje zakona o dohodnini kot našega pokojninskega zakona. Ja, izplačevanje 20% odmerjene predčasne pokojnine za zavarovance, ki še naprej ostanejo v zavarovanju, ne? Ampak potem se mu pa to, ki bo on šel, da to ne bo šel v pokojnino, ko bo šel v redno pokoje, ne? To tudi je en tak, bom rekla, malo izpremin. Ukinjene se pravice do invalidnine za telesno okvaro. Ja, v bistvu, 100 evrov na mesec, ne, ko so jih prijemali. Ja, mislim, jaz sem to potegnala določene stvari, a veste, to so tak mogoče. Glede invalidnina pa lahko pojasnim. Ja, zgodne. Invalidnina je v bistvu nek dodatek oziroma denarni nadomestivo za telesno okvaro. Ja.
ki ga prejema v bistvu vsak, ki ima to razdravljeno oziroma ki nima nekega dela telesa oziroma v nekaj manjka. Mi smo tukaj v bistvu po pregledu celotne zakonodaje, ko smo primerjali te naše sisteme z, v bistvu, z drugimi sistemi, v bistvu tega nadomestila v pokojninskem sistemu nismo nikjer našli. Gre za zametek, ki se je nekako v bistvu držav našega sistema iz bivše Jugoslavije, kjer so v bistvu pri ocenjevanju same invalidnosti bili nekakšni drugi kriteriji. Morate vedeti, da se v bistvu tisti, ki zaradi tega, da mu manjca en del telesa, oziroma in zaradi tega nekako ne more upravljati tega dela, ali pa ni dovolj delovno zmožen, se v bistvu to upošteva pri sami invalidnosti. Ne? In v bistvu pokojninski zakon zagotavlja rizik invalidnosti. In tukaj vsi tisti, ki torej ne morejo upravljati celoti svojega dela, ne, se jim nadomešča to preko nadomestil za invalidnost ali pa celo za invalidsko pokojnino. To ta telesna okvara, pa smo rekli, da se v bistvu izloča v našega pokojninskega sistema, bomo lahko uredili v sistemu varstva invalidov, se pravi širše področje zakonodaje, tako, ker kaj ti zdaj, kaj je bil problem? Ne? V bistvu tisti, ki je ob rojstvu izgubil recimo prst, ni mogel priti do tega nadomestila, tisti, ne vem, ki pa lahko zgubil tudi doma, ko je rezal kruh, ne pa je dobil, ko je bil že zavarovan. Mi smo rekli, da dejansko vsi zavarovanci si nekako zaslužijo oziroma naj bojo enakovredni s tem pogledom, naj se naj ta pravica uredi v novem sistemu. Ampak še nadalje, pa tudi te telesne okvare še bodo se nadalje ocenjevale, vsi bodo imeli pravice, ki kajti te telesne okvare se nekako ocenjujejo, ne? Torej na našem zavodu za pokojninsko invalidsko zavarovanje in te so nekako tudi povezane s vsemi drugimi pravicami. In tukaj nekako ne izločamo prav te telesne okvare, ampak samo zgolj pravice do invalidnosti.